V angleščini piše given a chance, would you restart your life with your current knowledge? To imam pa veliko tem zapovedati. Se pravi, če bi imel priložnost, a bi na novo začel živeti z svojim trenutnim obstoječim znanjem, ja, tako. Ja, zelo mamljivo je, ne? Ja, zakaj pa ne bi bilo mamljivo? Sam zaradi tega, ker sem nedavno prebral eno knjigo z naslovom Replay, kjer v bistvu bom mesto pol povedal, pa ti rajš prvo, da ne bom zdaj čisto v to knjigo šel. Ti bi to naredil? Da bi začel na novo svoje življenje, ampak da bi že posedoval znanje, ki ga že imaš. Zdaj, edini argument proti temu, zakaj tega ne bi hotel, je to, da si spoilaš, ampak da omogočiš to, da imaš čist plastičnost možganov, da lahko se vse na novo naučiš v drugi smeri mogoče. In da je bilo mogoče lažje, bolj sam po drugi strani ne bi mogel usmeriti, da bi prišel spet isto do tega. Ker si zdaj in pa nisi nič naredil in pa si sam, mislim, lahko reče, da si vrgel stran čas. Veš kaj? Mislim, mogoče imam sam zaradi te knjige malo več o tem. Čakaj, zdaj pa povem mi sam preden si knjigo prebral še sam, ker zdaj meni zdi, da to jaz ne vidim nobenega nekega hudega, kako se reče, konc po slovenski. Česa? Zakaj to ne bi hotel? Ja, minusa, ja. Zdaj to vse... Jaz mislim, da ta prvo, ko na to pomisliš, res misliš, da ni nobenega minusa, ampak jaz mislim, da bi zelo hiter... To je zdaj tvoja misel, preden si tisto knjigo bral? Ja. Okay. Da bi zelo hiter lahko začel razmišljati, kako izkoristiti to, da veš, kaj se bo zgodilo. Aha, ker jaz sem imel v glavi bolj to, da uporabiš znanje, kot pa zdaj za predikcije. Ampak boš pa tudi vedel, kaj se bo zgodilo, ne, če si na novo začel življenje. No, veš, jaz nisem tega aspekta imel v glavi. Jaz sem imel bolj to, da imaš ti neke skille pa neko znanje, how to, nekaj, veš. Sama bi bil ti pa zadovoljen, mislim, se ti zdi, da bi te nekaj sploh lahko izpopolnalo, če bi mogel tako malo truda vložiti v neke stvari. Ne vem, jaz bi pa recimo, če imaš neke take stvari, ne da si jih obžaloval, pa da imaš recimo nek aspekt življenja, ki bi ga lahko še zboljšal, če bi vedel, da lahko prej začneš to delati, bi pač to naredil, ne? Ja. Veš, da imaš ti pol priložnost, da izboljšaš recimo krat 2 verzijo trenutno sebe, če bi se vrnil nazaj v preteklost s tem znanjem, ki ga imaš zdaj. Samo vsem bi pa mogel z možgani, ki jih imaš zdaj, iti čez celo osnovno šolo, čez celo srednjo šolo. Ja, to misliš zdaj, da bi ti bilo ful lažje? Okay. Ne, da bi ti šlo na K. Na kum. Ne vem, kad ti tako veš pol, da nimaš neke, mislim, veš, ker ti zdaj sam nekaj je znanje, nekaj pa zdaj razvoj tvojega telesa in fizičnih sposobnosti, veš. Ker tudi, če imaš ti zdaj toliko enega znanja, lahko si boš ful pomagal, ampak zdaj, če nisi sposoben, ne vem kva, ne vem, že tako je malo kontroverzno to, ker če zdaj možgani niso dosti razviti, kaj boš imel ti pol, veš, kaj mislim. Ja. To je tako malo, zdaj, kje so meje tega, ne? Mislim, itak vemo, da je nemogoče. Ampak ti bi lahko recimo pol, če imaš neko znanje, pa če si zdaj nek tak človek, kot ne, da zdaj iščeš sam bližnjice, ampak da se ti gre, da posperiraš, ne, bi mogel vsaj krat 2 biti uspešen na področjih življenja, ne vem, kot to, nekaj bi zdaj to, a veš? Jaz bi... Recimo, kar veš o financah, bi zdaj sam buildil, naprimer, pa kar veš o športu, ali pa kar veš o sebi, ali pa kar veš o zmerih na tej smeri. Ampak po tem, kar sem prebral, pa to ni teoretična, to je fikcija, ta knjiga. Okay. Je pač neka izmišljena zgodba. Ampak potem bi jaz na to vprašanje odgovoril z da, samo če bi moje življenje mi bilo neznanka za naprej.
kar se tiče tega, kaj se bo dogajalo v mojem življenju. Ja, ko zdaj ne vem, a to imaš v tem primeru ali ne? Ja, ker če začneš svoje življenje na novo, ga začneš v tistem letu, ko si se rodil, ne? Ja. In če ga začneš z svojim obstoječim znanjem, pomeni, da pol veš, kaj se bo zgodilo tekom tvojega življenja do te starosti, ko jo imaš zdaj. Ja. Ampak to pomeni, da lahko zdaj ti tudi kaj več iz tega narediš, ne? Lahko, ampak pa spet ne veš, kaj bo. Ful je enih moralnih, ker sem zdaj jaz dolžen se ukvarjati s tem, da preprečujem vojne, da preprečujem atentate, da preprečujem to pa to, zato ker vse to vem. Ker tu se je pa recimo v tej knjigi je bil point zelo podoben, ko se zdaj menima, da je nekdo se zbudil in je bil na faksu v študentskem domu, ampak je vse vedel do svojega 50. leta. Sam zbudil se je star toliko spet, ne. In je pa to on izkoristil ta čas v tem lifeu do tiste točke, ko je spet umrl v bistvu. Vedno, ko je umrl, se je vrnil nazaj na to starost, ne. In on je vedno pa izkoriščal stave, ko jih je poznal, da je zaslužil full hiter, investicije, ker je vedel, kaj se bo zgodilo z Appleom, kaj se bo zgodilo z Microsoftom, kaj se bo s Coca-Colom zgodilo in tak naprej. Ampak, ker je imel pa pač več teh ciklov, ker vedno, ko je prišel do 50, je prišel pa lun nazaj, je vsako življenje v bistvu živel malo drugače, ne. Koliko je pa bilo ciklov? Ker prvo življenje, ne vem, koliko jih je bilo pa na koncu, kar velik, ampak to prvo življenje je, naprimer, porabil za to, da je ful investiral, pa ful obogatel, ampak to je relativno tak hiter moratal, da ga to pa sploh ni zadovoljil, ker je bilo pač tu easy, ne. Pol je šel pa v drugem lifeu, v drugo skrajnost, da je imel ne vem koliko žensk, da se je totalno zadrogiral, da je probo ne vem kaj vse, pač čist hedonsko življenje. Je tak life preživel, pol v tretjem je pa spoznal še eno osebo, ki se je to dogaja. In sta ona dva pol skup se začela ukvarjati z temi moralnimi vprašanji, ko sem ti jaz prej rekel, da sta skušala preprečevati vojne, pa atentate, pa tak naprej. Ampak to je zdaj tak time travel vprašanje. Če ti spremeniš neki, boš itak povzročil, da se bojo pa ene druge stvari zgodile. Ko sta, ne vem, preprečila sta od Kennedyja atentat, pa od Martina Lutherja Kinga, pa so se pol vse čist druge stvari razpletle, da so se narobe zgodile. In zdaj, ne vem, zato pa pravim, da jaz bi to naredil, če ne bi imel nobenega spomina, ali pa če bi pač vedel, da bo da tekom mojega življenja, da bo prihodnost drugačna, ker bi me pač toliko bremenilo to znanje o vsem, kar vem, da se bo zgodilo. Ali pa predstavljaj si, da zdaj z vsem znanjem, ki ga imaš, da se rodiš leta 1915. Je verjetno bi te zakuril. Pač. Ne, ampak kako boš živel sam s sabo, glede na to, da veš, kaj vse se bo v 20. stoletju zgodilo, kar smo se prej pogovarjali, pa boš težko kar sam. Sem to, kam misliš bolj, da imaš neko psihološko težavo sam s sabo. Ja. Pa zaradi tega, pa zaradi unga vidika, ko sem rekel, da ker ti bo uspeh preenostavno pršel, ker boš znal izkoristiti čas za stvari, ko veš, kak se bojo zgodile, ne boš pač imel neke zadovolitve. Mislim, vsake primer preden bi se šel nekaj takega, bi pač hotel malo videti, kaj zdaj to pomeni. Lahko tudi zdaj po tega zgodovine na splošno izven svojega ožjega kroga spremenim, ne? A je to sploh opcija? Ja. Ker jaz nisem na to pomislil. Jaz mislim, da gre bolj na osebni ravni pol to, kaj lahko ti za sebe narediš. Jaz sem to full expandal, verjetno sploh ne bi, če ne bi te knjige prebral, ne. Tam takoj mi je ful teh stvari padlo na pamet, ker je tudi tekom knjige, ne, dejansko kot bralec ful podobno razmišljaš, kaj bi naredil, ko pa kar pač glavni lik naredi. Sploh glede na to, da imaš opcij več teh življenj. Kak se je on v bistvu vsako življenje, ko ga je živel, je drugače začel na stvari gledati, ne. Tako da, ja, kompleksna stvar.
Preberite knjigo Replay, mislim, da je Ken Greenwood, ne vem pa, če obstaja slovenska. Popravljam angliščine, daš v Google, potegneš PDF dol, pa ga daš celega v Google Translate. Odlično. Pa vržeš računalnik ali sveti. pa v ChatGPT, pa ti da 3 odstavke ven, pa mu spet napiše. 3 odstavke ven, pa mu spet napiše. Pa ti pa spodaj napiše, tole sporočilo ti pišem počasi, ker vem, da ne znaš hitro brati. To so pa tebe z butalcev. Mislim, da bilo to potalcev. Tole sporočilo ti pišem počasi, ker vem, da ne znaš hitro brati, ker te vidim skozi kamero. Strašno. Drage poslušalke, dragi poslušalci, hvala za vašo pozornost. Lajkajte, komentirajte in se naročite na kanal. V nasprotnem primeru se vam bo na vseh napravah pobrisala vsa gesla. Vsa gesla.